Živijo, jaz sem Peter, tole je kanal v naravo in danes se potepamo spet po Posočju. Tole vse je v planu prehoditi. Prvo razpotje danes, jaz nadaljujem kar levo. Par metrov naprej še eno razpotje. In če bo vse po planu, jaz tukaj dol pridem. Danes je že moj 5. dan potepanja tukaj po Posočju. Res sem imel in sem še vedno fantastično. In za zaključek tega mojega mini oddiha, dopusta, sem šel kar počasi proti domu, štartal sem danes iz Bovca, pa sem se zapeljal do Tolmina, sem le gor do planine Kuk. Cesta gor je že prav dogodivščina oziroma vožnja gor. Zdaj pa plan je planina Razor, pa potem mislim, da bom najprej prečil kele proti pod Tolminski Migovec, pa Tolminski Migovec, gor Tolminski Kuk, Zeleni vrh, Podrta gora in tako naprej do Vogla, Žabeški Kuk in nazaj dol. Tak je nek plan, pa seveda kopanje v Bači. To ne smem spustiti. Tak je plan. Zdaj pa bomo videli, ko se nam bo nasprot pršalo. 5. dan je pa tudi, odkar testiram tele bosonoge čevlje od Pro Alpa. In zaenkrat sem z njimi zelo zadovoljen. Zdajle, ko se sprehajam tlele do planine Kuk, mogoče še par besed o moji obutvi. Pri Pro Alpu mi je ful všeč, da imajo vizijo oziroma se trudijo, da bi ljudi tudi izobrazili glede čevljev, koliko je bosonoga obutev dobra za človeka, za njegov podplat, za način hoje, za postavitev telesa in vse te stvari. Mi je pa tudi všeč, da povejo, če do zdaj nisi bosonogih čevljev nikoli nosil, pa če ne hodiš prav ful velik bos, pol te čevlji niso zate za visokogorje. Raj jih najprej sprobi, malo jih imej najprej v normalnem življenju, pol za kakšno sredogorje, da se ti noga malo navadi, da vidiš, kako se vse skupaj obnese. Pa če se počutiš samozavestnega, lahko pa tudi kaj višje. Načeloma oni vedno zagovarjajo, da za visokogorje so čevlji s tršim podplatom, za večino ljudi, ker smo tako pač navajeni. Meni, na primer,
ker sem navajen na bosonoge čevlje, sem se takoj super počutil. Noter vložek je iz volne in je vrhunski, ker ti noga diha. Materiali so ful kvalitetni, naravni in je res je noga dobro počutno v čevlju. Tudi da to mi je ležalo na duši, pa sem hotel deliti z vami. Tale desen je Tolminski migavc, pa pogled proti Krnskemu pogorju. Tole spodaj je pa vasica Tolminske ravne, če se ne motim. Kakor so me pred časom podučili, v Tolminskih ravnah je včasih živeli tudi, mislim, da več kot 80 ljudi, danes mislim, da samo še 3. Glede na to, da je tukaj razpotje, bi bilo fejst, da se kakšna markacija da. Mislim, da gre pot celo, da gre gor, no. Ampak kaj te gremo po cesti? Pot do Koče. No, očitno po uni vlaki ni bila pot. Planina Razor. Sam na hitro sem ostal, da nekaj z nahrbtnika vzamem. V telem bivaku sem pa pred leti spal. Veste, ko je tole? Jaz grem levo. Tistle so pa plate za cornhole igro. Se pravi, v tisto luknjo cilaš take polštrčke napolnjene, ne bi bili s koruzo. In ne, da bi se hvalil, ampak trenutno sem cornhole prvak v naši družbi. A je tako, Luka? Tukaj tudi ni prav pogosto, da je to lep pogled. Teli Tolminsko-Bohinjski greben je dostikrat v megli. Luka namreč za svoj rojstni dan, zdaj že 3 ali 4 leta, vedno organizira tudi turnir v cornholu in cel let trenira, pa vedno izgubi. Malo heca. Kako je pa neverjetno lepo, ko vse cveti po telih planinah, po gorskih travnikih, sploh pa če še takle vreme. Zdajle sledim mulatjeri do pod Tolminskega migavca. To pot sem sam enkrat do zdaj prehodil, pa še to v nasprotni smeri. Mislim, da 4 leta nazaj, ker sem se 3 dni potepal tlele po Alpah. In takrat sem tudi tle v bivaku prespal. Tistle tamle čez je pa Kobilja glava, kjer smo bili nedolgo nazaj. Spet sem na sonček prišel. Mogoče je še razlaga, zakaj sem se odločil, da krog delam v to smer. Ne, da bi šel najprej, naprimer, tamle na Žabiški kuk. Zato, ker sem si rekel, da boljš, da dokler ni še toliko močno sonce, da grem tle po tej ravnini, kjer če bi to prečenje pol za nazaj delo bilo tle res peklensko vroče, bom raje v Rečini malo višji nadmorski višini in verjetno bo gor ali malo bolj pihljal, oziroma malo nižja temperatura in bo bolj prijetno. Pa tam sem pa sam spustil dol, pa kele do izhodišča in ne bo toliko vročine, no. Vsaj tako razmišljam.
če bi šel po tem razpotju dol, oziroma po tej poti dol, mislim, da prišel na Tolminske ravne, pa naprej v Tolmin. Jaz pa kar proti Krnu, oziroma proti planini na Kalu. Prvi, malo bolj zaresen klanc danes. Tukaj po teh tolminskih vršacih se da veliko različnih krožnih tur delati. Zdaj tudi, ko grem jaz, je še en kar precej velik ovink dodam. Lahko bi šel pa tudi tle gor na Škrbino, pa bi krajšo delal, ne. Tolminske ravne. Zdajle moramo pa še do enega studenčka priti, če se jaz kaj prav spomnim. Planina Razor, za njo je pa Žabiški kuk. Na soncu je pa že pošteno vroče. Jep, smo na slovenski planinski poti. Tolminske ravne, zadaj Kobila glava, še bolj zadaj pa Trnovska planota. Kot ponovad, vode nimam ful veliko s sabo, zato bom tle malo spil, pa dotočil. Telih pa ne vidim prav doskrat. Tudi tle je še voda. Moje je bil nekdo včeraj tle delovan. Ampak ta voda tle je pa po mojem deževnicu. Po teli mulateri gor sem prišel, ker sem šel z Tolmina na Tolminski kuk, pa pol čez planino Razor pa Tolminske ravne v dolino. Super video, poglejte si ga. Tukajle levo gor grem jaz, par metrov višje pa razpotje, kjer sem levo prišel iz prehodcev oziroma Krna. Pogled na Krnsko pogorje, tamle se vidi Rdeči rob. Tole je najvišja pašna planina v Posočju. Tukajle spod, takole nekje dole Javorca, dolina Tolminke, tole pa Mrzovrh, zadaj pa Kolovrat. Tole nam lahko tudi pokažemo, ne. Če je kdo žejen. Nova obzorja. Tole je desno čisto Tolminski kuk, pa naravnost je Mahavšček. Pol pa zadaj sta pa po mojem Jalovec pa Mangart. Tole je Krnsko pogorje. Tudi Krn se vidi čisto v ozadju. Spodaj pa dolina Tolminke. Hud razgled. Če spet malo razgledal. Tukajle spodaj, preč pa pot na prehodce, ki so pa tukajle dol. Pa tam se pa tudi vidi, kako gre pot dol iz prehodcev v dolino Tolminke. Lahko se gre pa tam pol tudi na Krnska jezera, Krn,
na Komno, v Posočje oziroma v Sočo. In kar tako bogato razpotje tam. Sem zavil še na Migavc. Na Migavcu sem drugače enkrat že bil, ampak je bila takrat megla. Zdajle ponavljam. Sem pa zdaj gledal na razpotju, sem dva domačina srečal, greste tudi za mano gor. Smo se kar malo zaklepetali. Dobrodošli na tolminski Migavc. To je drugače gora, v kateri je najdaljša jama v Sloveniji. Razgled Žabiški kuk, potem je Vogel, pol telih ne vem. Tale je vrh nad Škrbino, to je Škrbina, na drugi strani pol se gre proti Komni. Tole je Podrta gora, Zeleni vrh in Tolminski kuk, ta cel greben bom šel, vsaj plan je tak, pa tako sem že rekel Mahavšček, tamle je Velika Baba, pa potem Montura, mislim, da se Montura, da je zadnji Jalovec, ne, čakaj, bom malo pogledal že tamle, ampak ja, ne, Mangart pa Jalovec, ja. Potem smo na Krnskem, Krnskem pogorju. Pa v dolini, malo visoko kažem, pa v dolini, tam zadnji Matejur, dolina Tolminke, Mrzov vrh, tako kot sem že rekel. Pa gremo še na Tolmin. Zadnji bi se morje videl, če ne bilo meglic. Trnovska planota, pa Kobilja glava. To je to. Evo, tole je zgovornejši del para. Meran, iz Tolmina sta, ne? Ja, blizu Tolmina, Ljubinja. Aha. Takoj pod. Ste me ujeli semle gor, kam imate plan? Plan imamo Tolminski kuk, pa po grebenu vrh nad Škrbino. Potem pa prejšnji teden smo bila cel greben, tako da danes se bomo spustila pod Škrbinsko ploščo pa v Kočo. Super. No, jaz bom pa isto naredil, pa bom pa še nadaljeval to, kar sta onadva prejšnji teden naredila. In pa je, da je gor po grebenu, da je ful lepa pot in se že veselim. Ja, zdaj je kar ta čas, je zdaj kar botanika je kar na vrhuncu in je izrazito, mislim, to je čudovito. Greben poln cvetja. To je res lepo, to je pa najlepše. Sem da on že rekel dol na planini, ker sem to krožc pa tega. Mislim, da je zdaj pa vse v razcvetu. Tako da vabljeni v tele konce, da še malo bolj shodimo tele potke. Samo nam je letos telovadnica pogorela na mostu. No, sem še zvedel, da imajo tlele vsak let na Migavcu imajo tudi jamarske tabore. In se pravi, jamski sistem tlele v Migavcu je že skoraj 50 km dolg. Tako da, kar konkretna številka, ne. Če primerjamo na primer s Postojnsko jamo, ki mislim, da je 28 km dolga. Tudi polno planike. Na vrh pa očitno nam sam. Tam sta tudi dva na vrhu, na grebenu. Kaj se je 10 minut od vrha. Neverjetno velikih je. Karkoli pogled, a? Delal sem še telih, kaj sem, dobrih 50 metrov. Tam, kjer murke cvetov, tam, kjer ptički pojo.
Na tolminskem kuku. Ne vem, nimam posluha, ampak rad pa pojem. Malo spod vrha. Še en čas za počitek. Joj, kakšen dan je. Ko je bliže septembra. Evo ga. Dobrodošli na tolminskem kuku. Malo se izdiham, pa gremo po razglede. Gremo na tminskem koncu začeti. Kobilja glava, tole je migavc tolminski, žabeški kuk, vogu zadaj, tole po mojem da je rudica, pa tale je vrh nad Škrbino, Podrta gora, zeleni vrh, tukaj spod je Bohinj, to je Pokluka, pol imamo Tost, čakaj takole, mojem da prav kažem, Tost, pa pol Mišel vrh, malo levo, pa še malo levo se vidi Rjavina, pol je Triglav, levo od Triglava je Kanjavc, pa zadaj se, po mojem, da je Razor, sam je pa bolj oblika planjave, Prisojnika. Ne, piše, kaj tole pa nema, je pa Škrlatica. Ne, sem pa malo zgubljen, ne, Škrlatica ni. Tale sicer mi bolj kot Razor zgleda tle, tako da možno, da je to Škrlatica. Ne vem, či 100% ne me za besedo čist držati. Dolina Triglavskih jezer, sigurno. Ja, pa čist možno, da je to Škrlatica. Lepo špiče, potem je tole Plaski Vogu, tamle Travniška dolina, pol je Jalovc, Mangart, prcnil sem v skalo, Bavški Grintovec, tamle je Kaninsko pogorje, oziroma ne, tole je Montaž, pa gremo še Kanin pogledati pa to. Evo, tamle je še Kanin, desno tam je Rombon, pa je Rebica, čist levo na Kaninu je Velika Baba, pa je to Krnsko pogorje, spodaj Tolminka. To je pa to. Upam, da bom pokazal prav tamle, se tudi Javorca vidi. Še dolina Tolminke, tukaj je izvir Tolminke, pa planina, pozabil sem, kva je, Javorca sem že pokazal. Tukaj zadaj je, kva je že ta vasica, Čadrk, pod njem so pol Tolminska korita.
Tukaj sem pa samo toliko sedel, da vam povem eno zgodbico o Podrti gori. Včasih ni bila Podrta gora najvišji vrh tlele okoli. Bila je pa vsem malo nižji kot Triglav. Imela je pa tudi svojega zmaja. In ta zmaj je hotel, da je bila Podrta gora najvišji vrh, oziroma višji kot Triglav. Zato je na njo nosil skale. In glih, ko je bila toliko visoka kot Triglav, te skale se je zrušile in pod sabo pokopale tudi zmaja tlele na severni strani. Tako da, če ste kdaj na Podrti gori, če boste, morate biti čisti tle gor, ker baje zmaja še ne sliši, kaj je zakopan. Gremo, počel sem pa res. Podrte gore ni najbolj enostavno. Pogled nazaj gor, na markirani poti. Ja, jaz se zelo opravičujem, zdaj sem opazil, da sem imel prižgan mikrofon kar na hrbtniku, tega, kar imam pa tle, pa nisem prižgal. Tako da, verjetno je bilo zdajle od Tolminskega kuka pa do sem nismo nič slišali. Toliko, da veste, vmes sem bil še na Zelenem vrhu, pa na Podrti gori. Pot proti planini Razor, pot proti Komlji ali pa Voglu, oziroma Bohinju. Okno v škrbini ali pa okence. Ene par klinov je potrganih, ampak se gre brez problema. Klopca ljubezni, čist frišno postavljena, nov lansko let. Kaj pa to? Kar kol pogled, Tle nad jezerom je pršilc, to še nisem omenil. Tale tle spot je bohinjski migavc. Tole sem prehodil, pa tole, ki je v prvem planu, sem tudi prehodil. Pa tole, kaj spodaj, sem tudi prehodil. Avto imam tamle nekje, to je pa planina Razor. Po mojem, da na teli krasni klopci ne bom predolgo živel, ker je ogromno muh. So jo pa lanskrat postavili tolminski planinci, les je pa, ne vem, kva je ta drevo, kar rumen cveti, baje, da praktično neuničljiv in da nas bo ta klopca preživela. Tole je še selfie z drugega najvišjega vrha, pa gremo počasi naprej. Tole spredje je smučišče Vogu, tole spodaj se pa vidi pot iz Vogla na Komljo. Tukaj pod škrbino so pa prav take zanimive ravne plate.
Mogoče si jih je prej iz tolminskega migovca, ki sem posnel, si jih je še najlepši videl. Žabiški kuk že vabi. Evo ga, nov vrh v grebenu. Zdaj se nam je pa... Zdaj sem videl, prej sem rekel, da je tisle bohinjski migovc. Tale je tle. Po desni gre tudi ena pot proti Voglu, oziroma po levi. Tudi proti gori Voglu, pa tudi proti smučišču. Spodaj gre pa tiste, ki sem prej omenil. Takle pa še pogled nazaj. Lejh padalce, kva termiko lovijo ob grebenu. Kakšna preproga z razgledom. Tale pa prav neverjetno bujno rasti. Bi pa skoraj rekel, da so imele ta vrh kakšne ovce za počitek in da so toliko posrale tle gor, da je tukaj dobra zemlja. Še en razgled. Še en vrh. Malo nam je pa še ostalo, ne? Na enem od naslednjih vrhov bom pa spet pauzo naredil. Po mojem že pred Voglom, no. Po mojem, da mlačen ratel. Tamle se pa lepo, po mojem, da je bunker. Naprej pa še bivak. Bomo šli pogledat, seveda. Na bohinjski strani je pot, na grebenu je pot, pa tudi na tolminski strani je pot. Lahko se gre tlele po grebenu, sicer gleda malo divje, lahko se gre pa tlele po bypassu. Oziroma lepše rečeno obvoznici. Zdaj treba pa seveda dol. Tole je pa najlepši šopek do zdaj. Op. Mini bivak, ampak služi svojemu namenu. Gremo še tale bunker pogledat. Tole moram pa reči, da ni tipična italijanska gradnja, tako kot povsod drugod na rapalski meji. Razgled sem imel dober, ne? Pustil tole rapalsko mejo primer, pa grem jaz na suhe fige. Fige danes zmagajo. Ja, nič, gremo probati kar po grebenu naprej, ne.
Tlele dol ne bo šlo, tako da gremo gor probat. Ojej, se je markirana pot tle. Tam jaz grem rad malo po svoje. Še tole sem hotel reči, za tale bivak do pred ene cirka 2 let nazaj sploh nisem vedel, da obstaja. Pa je pa Andraž Egart iz istoimenskega YouTube kanala. Šel sem le prespat, sem rekel, pa tole treba to pogledati. In evo me, markirana pot se sicer kele dol spusti, ampak jaz grem pogledat po grebenu. Mi seveda ne diši neki dodatnih višincev delati. No, zgleda, da bo šlo tole. No. Eden redkih, ki je še ostal. No, vsem mislim, da tlele pa ne bo šlo. Tako da me jaz kar obrnil. Tla pa zdaj šlo do poti dol. Super, pa sem se za nagrado na najnižji del poti spustil. Zdaj pa še enkrat gor. Je tukaj zdaj, ko gledam, sploh ne izgleda nekaj grozen. Tako da mogoče bi mogel sam palce pospraviti, pa se malo skale bar prijeti. Tle pa ne vem, kaj je zdaj en kup enih turistov. Evo ga nazaj na grebenu. Tole so pa Poljaki in delajo krog nazaj na Vogu. Mislim na smučišče Vogu. Zdaj sem pa prav malo sedel, pa jih gledal, kako se po tej zelo sipki poti dol matrajo. Po takih strmih pa peščenih poteh, če nimaš palic, Bog pomagaj. Moraš biti res spreten, ampak še to, jaz se štejem med tiste spretne, ampak včasih je bolj, ka ne boj za preživetje. Če si pa še tako štorast, pa si pa vesel, če preživiš. Eni bo tlele pomagali 45 minut dol bil za pot, za katero sem jaz gor porabil 5 minut. Ta zadnje dva uporabljata ritno tehniko, prav da se po rit drsata. Verjetno boljško pa da padeš. Zato je fino vedeti, kam greš, ne? Če si tak, če nisi vajen takih stvari, ne? Ker te vidim, da ne zna sploh po hribih hoditi. Tale pot pod Voglom je kar vabljiva, ampak bom šel vsem čez njega. Toliko moči pa še imam. Najboljše je, da table za po grebenu naprej sploh ni, ne? In pol se taka gruča Poljakov, dejansko čist turistov, zdajle mi je prešinilo, da sploh nisem bil pozoren, koliko jih je imel nahrbtnike, ne? Ker grejo, to so tudi telički. Evo ga, Vogu. Tole smučišče Vogu. Naprej sem kazal nadaljevanje grebena, Triglav. Zadaj se že malo obluči. Pogled na prehojeno pot. Gremo kar naprej. A si mi kaj videl, koliko je vroče? Še Žabiški kuk je ostal. No, tudi tukaj dol je pa že Baška grapa. Tole Kobila glava,
Tamle dol je porezan, tole je kojca, tole pa rudica. Lahko dvakrat ugibate, čigava umetnina je tole. Minutki, pa se na vrh. Sem kar vesel, da sem na Žabiškem kuku. Tule pa malo pavzice, da se malo shladim. Tole je pa greben, ki smo ga danes prehodili. Bravo, da ste stali z mano do zdaj. Sem rekel, da bom kakšne pol urce gor posedel, da se malo shladim. Ampak itak, kot za nalašč, nič ne piha in sem ugotovil, da se ne bom shladil. Tako da gremo dol. In zdaj že kar nekaj časa sanjam Bačo. Ugledal sem moj cilj. Ni več tako daleč, ne? Čas je treba malo potolažiti. Tukaj pa je žurka zdaj goriti, ja? Med tem ruševem. So bili pred leti moja starša pa Ema tlele gor in so rekli, da so gagali tlele med tem ruševem. Zdaj vidim, zakaj. Tukaj je pa ke v pečici, res. Sama sreča, da se znam hitro spuščati. To bo pa zdaj druga pesem, ki bom v hosto prišel. Poglejte, kaj se je s potjo zgodil, rečemo, v 100 letih, ne. To je bila mulatera, široka tlele, 2 metra. In pol z leti se posuva dol in pot iz 2 metrov rata tlele 20 centinov čist na zunanjem robu. To se zgodi, ker ne vzdržuješ poti, ne. Pa res, da tukaj itak v Tolminu, Kobridu, Bovcu imajo toliko poti za vzdrževati, da pač enostavno je to misija nemogoča, ne. Ampak pač to je to. Ni nobena, rekel, kritika, ampak pač to se zgodi z leti. Gledam tle nekaj razkopan. So po mojem jarki iz prve svetovne vojne. Čeprav tukaj kar malo zdaleč od frontne linije, ampak možno, da so drugo linijo tle delali. To je tudi najbrž znak za to, kar sem prej povedal. Zdaj pa res nisem več daleč. Znansko vesel sem, da sem tle. Če bi bila malo bolj čista, bi se šel pa ohladiti, da se ne ple pogrel tle noter v tem mlaki. Planina Lom. Najprej tole.
pol grozdje, pol pa bača. Pa bo že lažje zdihal. Tole ali pa lubenica, verjetno da najboljš za hidracijo. Danes pa nav tak mir, kazanič. Je zaključek še ostal, ne? Jaz sem se malo ohladil, malo malenkost najedel, malo napil, tako da je življenje tako lepše. Res je vroče, ful. In sploh takole, ko sem zdajle 5 dni okoli skakal in vsak dan mogoče se malo dehidriraš, se kar poznano. Če bi naredil turo, da bi bila danes samo 1 tura, pa prej 1 teden nič, ne bi po mojem sploh bilo ne bi toliko občutil te vročine, no. Tako pa je bilo kar vroče. Sicer pa tura je res nora. Ful ta bohinjsko-tolminski greben, v tem primeru bolj tolminski kot bohinjski, je enkraten, no. Večino zelo pohoden, so pa tudi odseki, ki je treba biti pa kar precej previden in pozoren. Tura je celodnevna, jaz bi kar rekel, da če se isto turo, kot jaz, dela, je zelo zahtevna. Tale vzpon gor na vrh nad Škrbino, Majklenice, po mojem, da je markiran kot zelo zahteven. Sicer pa tudi te par spustov, ali pa tudi Podrta gora, no, pa par spustov, ki je precej šodra, je treba biti kar zelo pozoren. Za piko na i pa ta Žabiški kuk, to pa ne vem, če sem že toliko brutalno vroč vzpon oziroma v mojem primeru spust doživel in sem zelo vesel, da je bil spust, da ni bil vzpon. Ko pa med tem rušem, je pa noro, no. Ampak zato se pa hodi zgodaj v hribe, ne. To je v bistvu to, ne. Mislim, da sem vse povedal, če kaj nisem, bo v opisu. To je to. Lepo, da smo ostali skupaj do konca. Pejte, uživajte v poletju, v visokih temperaturah, pejte se tudi kaj ohladiti, ne. Seveda, ko ga objemite, lepo se imejte, pejte v naravo, uživajte in se kmalu vidimo. Čao!